Ciao, novi tutorial o nell'arto in che smo pershli u mai mesec je tale mesec studi che se največ porog dogaja. Zato sem se odločila da naredim poslikavo na to temo in sicer poročni nohti. Zdaj pri poročnih nohtih kaj je bistvo, ne? Nevesta mora izstopati, ne? Tako da ne želimo da izstopajo najprej nohti, potem nevesta. Tako da sem se odločila, da naredim klasično belo francosko, kar je najbolj značilno za poroke. In pa tu pa tam sem naredila ene dve rožici, malo detajčko, tako da je vseeno nekaj malo bolj posebnega. No, kot vidite na posnetku, standardno sem naredila francosko z belim lakom. Tukaj grem pa s tem bisernim lakom od Colistarja. Grem čez francosko, tako da bo francoska se malo bolj svetla, da bo res malo drugačna, da ne bo klasično bela. Tukaj grem z mat nadlakom, ga nanesem na prstanec pa sredinec, ker bom rožice risala z belo akrilno barvo. Zdaj, jaz sem se odločila za rožice. Vi lahko izberete kar česte, lahko naredite srček, lahko naredite dva srčka skupaj, lahko tudi poročne prstane narišete, lahko tudi metuljčka, kar vam je pač želja. Jaz sem se pač odločila za rožice, čeprav sem se pol spomnila, da bi lahko tudi dva prstana narisala, bi tudi lepo izgledalo. Ampak dobro, tudi rožice so v redu. Zdaj tukaj pa rožicah, če jih boste risali, spet vaša želja, ali boste rožico pustile prazno, da ni pobarvana od znoter, ali jo boste pobarvale, tukaj spet po vaši želji. Jaz sem se pač odločila, da rožico čist pobarvam. No, zdaj na sredincu grem pa risati na zrcalno stran rožice, se pravi na prstanec narišem na eni strani, na sredincu pa v bistvu prezrcalim to rožico. Zdaj rožico spet rišete pač tako veliko, kolikor je pač imate široke nohte, no, tako da prilagodite tudi temu. Zdaj lahko narišete samo na prstanec rožico, tukaj res, kakor vam je želja. Jaz vam tukaj prikazujem, kako sem si jaz zamislila tole poslikavo za poroko. Zaradi mene lahko imate tudi klasično francosko, brez s kakšnimi detajli, ne. To je pač čisto po vašem okusu. Zdaj tukaj sem šla risati še na dve spiralci, tako da sem malo zapolnila noh, da ni bilo čisto prazno. Lahko naredite tudi samo en par pikic, pač kar vam prije na pamet. No, tukaj dodam še dva, na sredino rožice dodam dva, na vsako rožico, pardon, dodam srebrni kamenček. In pa na vse ostale nohte, kolikor boste videli, da niso bili toliko nohti prazni, sem pa dala, v bistvu na posnetki izgledajo srebrni srčki, sej so, ampak na svetlobi pa, kakor obračaš roko, se spreminja barvo, je kot bavra mavrice, holografični srčki, no, tako bom rekla. Tako da sem malo bolj zapolnila nohte, pa da je tudi še zmeraj bilo elegantno, ampak da ni bilo preveč, no, da ni polekičasto, kakor sem rekla, ne, nevesta mora izstopati, ne, ne želimo, da najprej vsi vidijo nohte, potem pa šele nevesto, ne. Čeprav pri poroki mislim, da je bistvena zelo obleka, no, obleka je tista, ki mora pasti v oči. No, tukaj še nadlak od Pupe, Fissatore Brillante Smalto, zato da zafiksiramo vse skupaj, pa da se kamenčki obdržijo, akrilna barva, da se bo obdržala, skratka vse. Nič narobe, tukaj moram poudariti, nič narobe, če nadlak nanesete dve plasti. Se pravi, prvo plast pustite, da se dobro posuši, nanesete še eno plast in vam bojo potem kamenčki res držali dlje časa. Neč, to je to, upam, da vam je všeč, uživajte in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!